V zadnjem delu naše zgodovinske sage o bezjaški Sloveniji se podamo v čas, ko se zgodovina dežele prepleta s kmečkimi upori, migracijami in postopnim izginjanjem slovenskega imena na tem področju. To je obdobje, v katerem so Slovenci kljub tragičnim preizkušnjam ohranili svojo identiteto in svojo kulturno pristnost, medtem ko so se politične in vojaške razmere hitro spreminjale. V tem poglavju bomo raziskali, kako so se slovenski dokumenti ohranili v škrinji privilegijev, pomen in vlogo uradnega grba bezjaške Slovenije, kune v teku med rekama Drava in Sava, ter kako so tuja naseljevanja oziroma migracije vplivale na spremembo identitete bezjaške Slovenije. Dne 1. aprila 1546 so stanovi Kraljestva Slovenije izdelali prvo skrinjico kraljestva, oziroma Ladula Regni, v katero so shranili dokumente o svojem kraljestvu, ki so jih zbrali že leta 1505. Ta skrinjica ni bila zgolj zbirka uradnih listin, temveč simbol slovenske državnosti in pravne kontinuitete. 9 pečatov, s katerimi so jo zapečatili, je predstavljalo pristojnosti različnih državnih institucij. Skrinjico so hranili v zakristiji katedrale Svete Cerkve slovenske Zagrebačke, kar je simbolično poudarjalo tesno prepletenost med cerkvenimi in posvetnimi oblastmi v srednjeveški Sloveniji. Škrinja privilegijev je postala ključni element za ohranitev slovenske identitete, saj je hranila dokumente, ki so potrjevali samostojnost in posebne pravice Kraljestva Slovenije v okviru Ogrske. V njej so bile shranjene tako listine iz 13. stoletja, kot so transumpti zlate bule kralja Andreja II. Iz leta 1222, kot tudi sklepi slovenske veče iz leta 1273. Ta dokumentacija je bila več kot pravna. Predstavljala je opomnik, da je Slovenija imela svojo institucionalno in pravno kontinuiteto tudi v času, ko se je dežela soočala z vojnami, okupacijami in migracijami, ki so povsem spremenile sestavo tamkajšnjega prebivalstva. Slovenci so namreč v okrog 100 letih postali manjšina v lastni deželi. Leta 1552 so Turki osvojili velik del spodnje Slovenije, Sklavonija Inferior, v Kraljestvu Sloveniji. Virovitico, Čazmo, Škofovsko Dobravo in v Posavini Ustilonjo, ki je predstavljala zadnjo obrambo vzhodno od Siska. Turški prodor je dosegel celo Varaždin, kjer pa so jih čete Miklovuša Zrinskega pregnale nazaj. Kljub temu so Turki vzpostavili Požeški in Čazemski Sandžak, ki sta predstavljala skrajni severozahod njihove zasedbe Slovenije. V istem obdobju so preostale neokupirane dele prave Hrvatske, ki so jih Turki obšli, povezali s Primorjem in Gorskim Kotarjem, ki sta sodila v bezjaško Slovenijo. Hrvati so to območje postopoma začeli poimenovati Kraljestvo Hrvatsko, čeprav je še vedno pripadalo slovenski jurisdikciji. Ta proces poimenovanja simbolizira pravno izginjanje slovenskega imena, kljub temu, da je bilo narodnostno in kulturno ozemlje še vedno slovensko.
Leta 1558 je bila sklicana prva skupna veča ali veča slovenskega in hrvatskega plemstva, ki je pomenila začetek procesa asimilacije bezjaške Slovenije in hkrati novo rast Hrvatske. Kljub tem spremembam je bilo ohranjanje slovenskega jezika in grba še vedno osrednja tema plemiških zborov. Obrambo bezjaške Slovenije pred Turki so organizirale slovenske dežele Štajerska, Koroška, Kranjska, Goriška in Istra. Sloviti pisec knjige Slava vojvodstva Kranjskega, Janez Vajkard Valvazor, je v njem izrecno navedel 4 vojne krajine: Slovensko krajino, ki so jo plačevali in vzdrževali deželni stanovi Štajerske, Bansko krajino ter Hrvatsko in Morsko krajino, ki so jo plačevali ter vzdrževali deželni stanovi Kranjske. Slovenska krajina proti Turkom se je začenjala ob desnem bregu reke Drave, imela je svoj generalštab v Varaždinu in je segala vse do Banske krajine. Tej je sledila Hrvatska krajina, nato pa še Morska krajina, ki se je končala ob obali Jadranskega morja. Njena najznamenitejša utrdba je bila trdnjava Nehaj nad Senjem, ki so jo tudi zgradili Kranjci. Slovenske zgodovinske dežele, tako imenovane notranje Avstrije, so skrbele tako za nameščeno moštvo v trdnjavah ob meji s Turki, pa tudi za njihove plače, obleke, orožje, strelivo in vzdrževanje utrdb. V obdobju med letoma 1537 in 1578 je finančna udeležba slovenskih dežel pri obrambi bezjaške Slovenije zelo narasla. Na Kranjskem za 5,5-krat, na Koroškem za 2,5-krat in na Štajerskem za 4-krat. Leta 1627 je bilo ozemlje in moštvo vseh trdnjav v navedenih 4 mejnih krajinah s Turki podrejeno neposredno cesarski oblasti kot združena vojna krajina, ki je tako postala velika habsburška vojna provinca ali dežela. Eden najbolj dramatičnih dogodkov v zgodovini bezjaške Slovenije pa je bila slovenska kmečka kramola leta 1573, ki je zajela 3 slovenske dežele: bezjaško Slovenijo, Štajersko in Kranjsko. Izbruhnila je na posestvih ogrskega plemiča Ferenca Tahja in je trajala 14 dni. Cilj upornih kmetov je bila vzpostavitev slovenske cesarske namestniške oblasti v Zagrebu in nadzor nad lokalnimi dajatvami. Slovenski kmetje so torej hoteli izvesti enako kot pred tem že plemiči bezjaške Slovenije, vendar se je to v obeh primerih končalo neuspešno. Anton Vramec je upor v svoji kroniki iz leta 1578, prvi slovenski zgodovinski knjigi, opisal z besedami: Kmeti na Slovenijeh ustali in zdignuli su se bili proti svoje gospode i plemenitim ljudem, kotere posekoše, obesiše, pomoriše in ostale na pokornost dopelaše. Glavnina bojev je potekala pri Stubiških Toplicah, kjer je umrlo do 3000 kmetov. Vodja kramole Ambrož Gobec ali Matija Gobec je bil ujet in brutalno usmrčen, kronan kot kmečki kralj z razbeljenim nagobčnikom ter razčetverjen s konji. Kljub tragičnemu koncu pa upor prikazuje, kako močna sta bila slovenska narodna zavest in upor proti fevdalnem nasilju. Peter Radič je pozneje zapisal, da je upor v svojih uradnih opravilih uporabljal slovenski jezik, kar potrjuje, da so kmetje in meščani še vedno ohranjali slovensko identiteto in upravne prakse.
Kmečka kramola je imela dolgotrajne posledice. Število preživelih slovenskih kmetov se je zmanjšalo, kar je migrantom omogočilo lažjo asimilacijo preostalih Slovencev. Hkrati so migracije in naseljevanje tujcev, Hrvatov, Vlahov, Srbov, Albancev in Grkov dodatno oslabele slovensko prisotnost in položaj v bezjaški Sloveniji. Priseljenci so premešali jezik prebivalstva Slovenije, postopoma pripomogli k opustitvi dvojine in še nekaterih tipičnih lastnosti slovenskega jezika. Končna posledica je bila, da se je jezik domačega prebivalstva od slovenskega premaknil proti srbskemu, nazadnje pa so ta jezik preimenovali v hrvatski jezik. Dne 23. decembra 1643 je notar Slovenskega kraljestva Janez Zakmardi svečano odprl novo škrinjo privilegijev. Cista privilegiorum regnis Sclavonia, ki je nadgradila prejšnjo skrinjico iz leta 1546. Škrinja je imela zaščitno ključavnico, ki so jo lahko odklenili samo 3 ključi hkrati. Enega je imel slovenski ban, drugega podban in tretjega protonotar Kraljestva Slovenije. Na pokrovu je latinski napis Regnis Sclavonie 1643, na notranji strani pa pesem Slovenije v latinščini, ki se zaključi z napisom Charismae patrie sue Slovenije, kar pomeni slavni očetnjavi svoji Sloveniji. To je eden najstarejših ohranjenih zapisov imena Slovenija v domači obliki in dokaz, da je slovensko ime še vedno ohranilo svojo pravno in kulturno veljavo kljub okupacijam in migracijam ter očitnim spremembam jezika. Škrinja hrani tudi srebrni pečat stanov z napisom Siglium nobilium regnis Sclavonie, prepis zlate bule iz leta 1222, zapisnik slovenske veče iz leta 1273 in številne druge listine, ki potrjujejo kontinuiteto slovenske državnosti in posebnih privilegijev Slovenskega kraljestva. Po letu 1558 se je postopno začelo prenašanje hrvaškega imena na ozemlje bezjaške Slovenije. Hrvatski sabor je moral svoja zasedanja preseliti na slovensko ozemlje, saj je bilo nekdanje hrvatsko srednjeveško kraljestvo že povsem okupirano in oslabljeno zaradi turških osvajanj in migracij plemstva. Slovenski grb, znano kuno med rekama Savo in Dravo, se je uporabljal kot skupni grb Slovencev, Dalmatincev in Hrvatov vse do leta 1847. Šahovnica se je v tem obdobju uporabljala le od leta 1527 do 1558, kar pomeni, da je bila slovenska identiteta v tem obdobju jasno vidna v grbih in institucionalnih simbolih kraljestva, četudi se je to popolnoma in postopoma začelo imenovati troedino kraljestvo. Hrvati so postopoma poimenovali slovensko ozemlje kot Slovinje, Slovinja, Slovinsko, Slavinja, Sklavinja in nazadnje Slavonija, kar je bila hrvatizirana različica latinskega imena Sclavonia. Ta proces je trajal od 16. do 18. stoletja, ko so se Turki umaknili, slovensko ime pa je začelo izginjati tudi iz političnega in javnega življenja. Hrvatska je do leta 1847 preživela predvsem zaradi kraljestva Slovenije, ki se mu je sprva podredila.
Postopno so se slovenska ozemlja, kot so zagrebečka, križevska in varaždinska županja, preimenovala v hrvatsko, medtem ko je slovensko ime postopoma izginjalo iz politične uporabe. V tem obdobju je šlo za nadzor in ohranjanje slovenskega grba in dokumentov, medtem ko se je hrvaški grb šahovnice znova začel uporabljati šele veliko kasneje. Izhodišče za ime Slavonija, ki so ga dejansko v hrvatski jezik uvedli šele v 18. stoletju, je staro latinsko ime Sklavonija, ki je pomenilo Slovenija. Hrvati so v 18. in 19. stoletju postopoma poskušali izbrisati zgodovinski spomin na bezjaško Slovenijo. Hrvaški narodopisec Antun Radić je priznaval, da Hrvati do leta 1600 niso naseljevali kraljestva, ki se je imenovalo Regnum Sklavonije, v domačih slovenskih virih pa Slovensko kraljestvo ali bezjaška Slovenija. Hrvaški profesor Frane Kurelac pa je v 19. stoletju dodatno pojasnil, da so Slovenci na tem območju vedno govorili slovensko, medtem ko so Hrvati živeli predvsem ob morju in so šele kasneje z migracijami prevzeli panonska ozemlja. Dne 20. avgusta 1715 je angleški popotnik Simon Clement zabeležil, da mesto Zagreb še vedno pripada bezjaški Sloveniji in ne hrvatski, kar dokazuje, da se je sprememba imena in asimilacija zgodila postopoma in šele kasneje. Zapisal je, da se Hrvatska začenja šele nekaj milj južno od Zagreba po prečkanju reke Save. Srednjeveško kraljestvo Slovenija je vse skozi imelo svojega bana, večo in grb, ki je ostal v uporabi vse do leta 1847. Antun Radić, utemeljitelj hrvaške etnografije, je priznal, da Hrvati do leta 1600 še niso naseljevali kraljestva z nazivom Regnum Sklavonije ali Kraljestvo Slovenija. V svojem delu iz leta 1903 je zapisal, da so bila območja okrog Zagreba, Križevca in Siska prej slovenska in da je proces hrvatizacije nastal šele po naseljevanju plemstva in beguncev iz staroplaninskega ali balkanskega dela Turčije. V starih časih in še pred 300 do 400 leti ni okrog Zagreba, Križevca, Siska, Poževke in tako dalje, z druge strani gore Velebit od morja, v vsej tej deželi ni bilo niti enega Hrvata. Hrvati so bili na drugi strani Velebita, bližje morju, v okolici Zagreba in tako dalje, ter na zahod, vse čez Ljubljano in naprej, ob Savi, vse to so bili Slovinci ali Slovenci. Slovenci so se zaradi številnih migracij Srbov, Hrvatov, Vlahov, Albancev in Grkov postopoma prevzeli hrvatsko ime in jezik ter postali Hrvati. Profesor Frane Kurelac je v 19. stoletju v svoji knjigi Recimo koju dodatno poudaril, da so Slovenci govorili slovensko še stoletje po turških vojnah, medtem ko so Hrvati prevzeli ime in identiteto na istem ozemlju šele pozneje, zlasti od 18. stoletja naprej. Kajti ime Slavonec je res samo obrnjeno ime Slovenec in po večjem delu današnje Slavonije se je govorilo slovensko, ne samo nekoč, temveč tudi sedaj. V nekaterih predelih tako moški kot ženske, v nekaterih predelih pa samo ženske. Ker so se možje, ki so šli na turško mejo na stražo, tam se stali s Hrvati in Serbi, ter tako mnogo sprejeli iz njihovega jezika in se povsem na njihovo napeljali.
V članku Pismo dušnim pastirjem, ki je izšel leta 1846 v Kmečkih in rokodelskih novicah, je navedeno, da je bilo Slovencev tedaj blizu 3 milijone, kar vključuje tudi bezjaške Slovence. Zgodovina očitno dokazuje, da bi z ohranjanjem jezika, grba in narodne identitete danes Slovencev zagotovo bilo več kot 5 milijonov. Ta zgodovinska pripoved o bezjaški Sloveniji razkriva, kako so Slovenci vztrajali kljub okupacijam, migracijam in poskusom asimilacije. Ohranjanje škrinje privilegijev, dokumentov in grba predstavlja simbol njihove vztrajnosti in kulturne identitete, ki se je ohranila vse do današnjih dni, čeprav so nam to v naših šolah povsem zamolčali.